Pa me gleda debelo, pa reče, ti to resno? Sem rekla, ja, sem rekla, olimpijske igre so same enkrat, ne. In to je bil, ja, prvi od teh velikih, ja. Pa ko imaš enega, se pa okužiš, a ne, pa sam še gledaš, kako bo še ostale. Tako da v bistvu si vsak večer v nedeljo, a ne, v tistem težkem pričakovanju, kaj te čaka naslednji teden, a ne. In ko sem šla mimo njega, je on mi rekel, no, Petra, kar tako lepo počas naprej. In ne sem mislila, da se bom kar izjokala. Že točno po mojih gestah pa načinu komuniciranja rečejo, a ti pa danes že tekla. Ker pravijo, da sem pol čist naspidirana, ne. Draga publika, ne laufat klim preveč, da se ne boste prehladili. Jaz že malo smrkam, res prehladil sem se na tem toplem vremenu. Mislim, da je to najtoplejši dan v letu, saj v naših koncih prele mi je termometer na hiši pokazal skoraj 35 stopinj, zato je prav, da narediva eno vročo epizodo z mojo današnjo gostjo, ki je pač vroča. Ja, Petra Tramte, živijo. Živijo. Kje si ti zdajle? V službi, na dopustu? Trenutno sem v službi. Sem še vedno v službi, je res, da sem danes začela kasneje. Tako da to je treba povedati, da nisem od 7 zjutraj že v službi, ampak sem začela ob 9. Ker sem pred službo naredila pač trening, ja. Sej, v taki vročini pač človek lahko teče samo še zjutraj. Prehitela si me z vprašanjem, če si danes že tekla, bravo. Evo, sem rekel, da se je tudi to zgodilo, spoštovani in spoštovane. Nisem več dovolj hiter, ja, za svoje goste, pa 9 si začela, tako da, evo, zdaj tole snemamo, pa gre v rok službe, hecam se, seveda se hecam, bo tvoj šef poslušal, ne, je rekla sama, svoja šefica sem, tako, in tako to snema pozno, popoldne, pa še vedno je vroče. Kako ti prenašaš vročino drugače, Petra? Pa takšno vročino, kot je zdaj zadnje dneve, težko, no. Predvsem zato, ker je vlage veliko. Sej mene niti ne moti vročina, če je suha, vlaga me pa moti, no. Tako da se v bistvu bolj kot ne izogibam zunanjim prostorom, sem bolj noter. Tek, tako kot sem rekla, naredim zjutraj in je to. Zvečer pa kakšen sprehod s psom in to je potem zaključek dneva. Tako da nisem ravno navdušena na to vročino, ker v bistvu človek čaka samo, da dan mine, no, nič drugega. Preveč stvari pač ne moreš početi o takem. V bistvu, ja, vročina, vlaga, puščavski pesek, mislim, ne vem, kot da bi živel, ne vem kje, v Južni Aziji ali pa nekje v Afriki, grozno je, res nas navajajo na tole. Si kdaj tekla, recimo, v temperaturah na 30, čist tako, da bi preverila, kako to izgleda? Ne, v bistvu ne. Mislim, da bi maksimalno tam 27, no ja, 28, 29, da bi šla, pa občudujem ljudi, no, gledala sem na morju, ja, jih je bilo pa kar nekaj takih herojev, ki so dejansko tekli ob 12 enih, tako da, ampak res težko, a ne, v bistvu so se mučili, tako da se človek vpraša, ja, a ima smisel naprezati telo, ker ne vem, če ne narediš več škode, kako koristi, no, v taki vročini. Ko bo izšla tale epizoda, ja, draga publika, boste tole poslušali, potem boste pogooglali Badwater ultramaraton v dolini smrti, ker letos nastopajo 3 Slovenci, no tam je zdajle krepko čez 50. Ti fantje bi tole vreme, ki je zdajle tam zunaj smatrali, za prijetno, tekaško, sej samo 35, tako da za božjo voljo vidiš, Petra, hujši so še tam zunaj, kot samo tisti, ki bom rekel, na Murterju laufajo ob enih popoldne pri 32 stopinjah, ja, pa pol si prvoščil pivo. Bova rekla, kakšno o teku, Petra Tramte, spoštovani in spoštovane. Ja, znano vam je ime, pa ne veste, kje ste že to slišali, marsikje vam povem, je vodja sektorja za razvoj in programe športa na Ministrstvu za gospodarstvo, turizem in šport. Evo, Kljukica je mati 2 otrok, Kljukica je tekačica, pa ne samo to, je maratonka, za sabo jih ima, če statistike drže, kar 15, od tega vseh 6 največjih. Med Slovenkami, če sem prav izračunal, je najhitrejša od vseh, pa kar nekaj jih je že na tej lestvici, manjka pa je morda v svoji njeni maratonski karieri samo še maraton pod 3 urami, ja, pa olimpijska medalja. Slednjo, ja, vsaj tisto na maratonu za vse, si bo, pričakujemo, okrog vratu že lahko nadela čez nekaj
tednov. A to drži, Petra, greš v Pariz? Ja, grem v Pariz. To je bilo v bistvu čisto presenečenje, no? Ker rečeno je bilo v bistvu, da bo odločitev končno padla januarja. Tako da v bistvu jaz sem potem aprila od teh francoskih organizatorjev dobila še en mail, pa sem si mislila, kaj me to zdaj pošilja, pa saj itak nisem noter, ne? Kaj mi težijo. Tako da sem ga ta prvega ignorirala. In potem je prišel čez 14 dni še eden, pa tako opomnik, pa rečem, pa dobro, pa dajmo odpreti, kaj sploh hočejo, ne? No in seveda, jaz odprem mail in ugotovim, da sem dobila mesto v Parizu. In eto, kaj je preostalo drugega, kot to, da začnem razmišljati, kako, na kakšen način priti do tega, tam odteči, si organizirati pot, nastanitev in tako naprej. Predvsem pa, kako odteči po operaciji. Jaz sem imela v bistvu 8. marca operacijo, ki ni bila najbolj enostavna, tako da v bistvu je bilo bolj vprašanje to, kako natrenirati pa odteči to razdaljo. No. Operacija na rastišču ahilove tetive, a je to drži? Ja, v bistvu sem imela Haglundovo peto, kalcinacijo, ne, to je bila ena stvar, potem se je pa v bistvu izkazalo še po vseh preiskavah še artroza palca. Tako da, ja, smo se pol odločili skupaj, no, odločitev padla, da če že odpiramo peto, ne, na levi nogi, pa dajmo pol še prste, ne. Tako da v bistvu, ja, je bila leva noga kar precej obremenjena, ja. Tako. So ti dali na prst, so ti dali umetni hrustanec ali so ti spojili sklep? Ne, v bistvu so ugotovili, ni kazalo na začetku, da je takšna obraba, no, da je to huda, ne, tako da v bistvu, ko so pa sklep odprli, se je pa izkazalo, da v bistvu samo še tretjina hrustanca ostala. Tako da prav dosti se ni nič več dal narediti, no, tako da so sicer čistili sklep, to je pa to. Tako da zdaj moja popotnica za naprej je ta, da pač dokler časa bo šlo s temi bolečinami okej, gibljivost je pač manjša, problem je tudi v bistvu se postaviti na prste, ko pa enkrat pač bolečina ne bo več, takšne bolečine možno več prenašati, potem je pa edina pač varianta, da se sklep na nek način pravi zamrzne, skratka utrdi, tako da ni več gibljiv. Tako da, ampak, glej, zaenkrat je pač tak, kot je, tečem tako, kot tečem, se trudim pač s takim, kot je, no, tako da ne bi posebej izpostavljala pa delala drame iz tega, no, tako. No, poznam en tak primer, bom rekel, zelo od blizu. Ja, dotična gospa je po nekaj, dajva reči, po 2 do 3 letih tekaške pavze zdaj spet stekla, čeprav bi lahko že prej, ravno to so ji naredili, se pravi, spojili ta sklep, gibljivost seveda potem ni več taka, kot recimo pri zdravem sklepu, ampak za nek normalen tek niti to ni ovira, za gibanje tudi ne, tako da Petra sicer pa tretjino hrustanca, to je še 15 let. Ja, ne, jaz to tako pravim. To je še v redu. Če so ti zrihtala hilko pa Haglundovo peto, potem... Ja, rečemo, da so mino. Jaz sicer še čutim bolečine, tudi zateče še noga, ampak vse je logično. Pač meni so itak rekli, da prvih 4 mesecev niti ne bi smela teči, da bi morala počasi začeti s tekom. Tako da ja, sem šla zavestno v to, da je pač toliko hiter po operaciji obremenim, da odtečem pač tiste kilometre, ki so potrebni za natrenirati pač neko maratonsko razdaljo. Tako da ja, sem vzela v zakup, da je uteklina, da so bolečine. Seveda se pa nadejam, da mogoče pol po Parizu, ko bom naredila majčkeno več pavze, da bo tudi to minilo, no. Tako da ja, na koncu, da sem jo res poštimal, tako da to bo dal še kaj narediti, no, tako. Pred leti sem poslušal, kako so to Haglundovo peto operirali, prerezali tam, celo zarezali hilko in podobno. Kako zdaj to delajo, je postopek mogoče kaj manj invaziven, namreč to kalcinacijo morajo pač proč spraviti, če tako rečem. Ja, v bistvu je čist tak rutinski poseg baje, ne. Zdaj, tetive mi niso prerezali, tako da je cela. Tako da zarežejo v bistvu bolj levo od tetive, no. Pač odprejo peto, potem se pa ta kost pač pobrusi, zaprejo nazaj. Tako da na začetku izgleda to precej grdo, sploh te šivi pa vsa zatečena noga, tudi palec ni bil nič lep. Ampak s časoma, to se je zelo lepo se mi je celilo, no. Tako da v bistvu so se mi v 3 tednih šivi tako
tako dobro zacelili, da so mi jih komi ven vzeli. No? Tako da so imeli težavo v bistvu ven vzeti. Tako da v bistvu pa sledila fizioterapija, dodatno sem še plačevala samoplačniško neke terapije, zato da sem v bistvu se čim prej postavila na noge. Tako da se mi zdi, da ta del je šel kar uspešno čestno in da po mojem je tudi to razlog, ali pa ne vem, eden izmed stvari, zaradi katerih sem lahko tako hitro začela teči. Čeprav moram priznati, da je bilo na začetku res težko. Koliko dni ali pa tednov po operaciji si prvič šla mal tekljat? Probat, ja. V bistvu mislim, da je bilo 2 meseca. 2 meseca po operaciji. Takrat nisem več hodila z berglami, tako da sem bergle v bistvu brez bergla hodila, ampak še vedno šepala. Ampak sem v bistvu prišla enkrat v klet, pa sem rekla, kaj če jaz probam na tekaču narediti 1. kilometer po operaciji? Ker malo imaš zavore, psihično te malo. Te je strah najbrž. Ja, ker se ne upaš, ne malo bolj stopati, skočiti, karkoli. Tako da sem se v bistvu potem vzela te prve superge, ki jih imam tam pač v kleti in se spravila dejansko na tekača, odtekla kilometer in to je bila moja največja zmaga. Meni se je odprl svet, tako da pol sem pa v bistvu tako, začela počasi sicer, ne. Pol sem pa seveda prišla do tega, da sem zračunala tistih 12 tednov do Pariza, ne, in pol kar naenkrat pa že prišlo do razdalj, ki jih pa ni več kilometer na tekaču, ampak je bilo treba iti kar ven, pa si res začeti v bistvu oddelati daljše teke. Zdaj kakšnih agresivnih treningov na štadionu nisem delala, ker je še vseeno prehitro po operaciji, to so le agresivni teki, tako da v bistvu delam bolj kot ne na distanci. Tako da ni v prvi vrsti zdaj čas v Parizu, v bistvu je cilj preteči maraton. Tako da sem se nekako vrnila na začetek. Se počutim, kot prvi maraton tekla. Mislim, posvetovala si se gotovo tudi z zdravnikom sen, kljub temu, da ti je to odsvetoval, pa ne samo eden, najbrž tudi kdo z okolice, pa ti je rekel, Petra, neumnost, toliko let se boriš s poškodbo, potem končno po vseh predstavitvah teh operacij prideš na vrsto in zdaj boš za božjo voljo to ogrozila in si naredila nepopravljivo škodo. Kako si ti to shendala oziroma kako si dala na tehtnico, kako si odgovarjala, bom rekel tem kritikom? Ja, zdaj tako je bilo, jaz sem bila v dilemi, kaj narediti. Dobila sem pač tisto mesto, zdaj eno je srce, si rečeš, mater, tole bi pa imel, itak sem še prej želela, pa pol od tega nič ni bilo januarja, potem sem imela marca operacijo, pač mi ni usvojeno. Pol se je to v bistvu odprla ta možnost in pol ni bilo več dileme, kaj ja in kaj ne. Bolj me je poskrbela, kako bom to fizično lahko. Tako da v bistvu, ko sem imela ta prvi pregled pri ortopedu po operaciji, sem v bistvu direktno rekla, v bistvu sem celo rabila, potrdilo, zdravniško potrdilo sem rabila za prijavo. Tako da sem v bistvu že s tistim zdravniškim potrdilom šla že kar do ortopeda in potem sem v bistvu on mene sprašuje sicer, kako sem, vse je tako, jaz seveda, super, vse je okej, pač malo bolečin. No in pa sem v bistvu to zelo dobro speljala in sem pač na koncu rekla, da pa imam jaz eno prošnjo, če bi mi lahko podpisal potrdilo, ker bi pač šla na tek, in pa on reče, kako, kakšen tek, sem rekla, nič, maraton, pa me gleda debelo, pa reče, ti to resno? Sem rekla, olimpijske igre so same enkrat, sem rekla, in to zagotovo ne bom imela več možnosti. No in potem me gleda pa reče, okej, če ste se tako odločila, jaz vam pač ne bom tega preprečeval, ampak če dobite pa medaljo, si jo bo pa delila. Tako da, sem rekla, roka, zmenen in je podpisal in jaz sem šla vsa vesela s tistim potrdilom domov in ga seveda pač preko aplikacije vložila organizatorju, tako da, to je bila tista zelena luč strani ortopeda. Vse si mislil po mojem, če je dosti nora, pa ne gre, sej v končni fazi, kdo ti lahko prepreči. To dejansko res, zdaj ta glavna dilema je, kako boš zdaj tisto medaljo prežagala na pol. Gospod ortoped, izvolite, vaša polovička. Ne, rekel, vse nisem hotel, to sem rekel hipotetično, ne jo še žagati. Medalje so lepe, videl sem, da so res lično oblikovane te na maratonu za vse. Ja, sem jo videla tudi jaz, tako da se jo že veselim. Delala bom na tem, da jo dobim v roke, je to. Zdaj, maraton je, preverila si, ne vrži, profil proge,
bo kar zahteven, ne sorte na pol gorski, že skoraj 500 višincev. Ja, res je, res je. Tako da bo kar zalogaj. Zavedam se, da bo izziv, predvsem na tole moje, bom rekla, pooperacijsko stanje, ampak se ne obremenjujem s tem. V bistvu, kot sem rekla, cilj ni čas, želim si ga pač odteči, ja, to si želim. Zdaj, če v kakšen klanc, ker vmes so tudi klanci 10%, no to sem naštudirala, pač ne bo šlo, bom šla pa lepo počasi peš, tudi nič narobe. Važno je, da pridem v cilj, in to mi je pač ključni cilj, no. Vse ostalo je zelo nepomembno. Vse, kar si pa želim pri vsem tem, je pa to, da bi mogoče del trase ali pa kar celo traso si vzela čas za užitek. Ker do zdaj sem v bistvu več ali manj vse maratone tekla pod neka časovna presijo, nek cilj je bil vedno izboljšati svoj čas in tako naprej. Zdaj se pa s časom prvič ne bom obremenjevala in bom poskusila uživati, no, v tistih vseh teh doživetjih v trenutku, pač, ja, jih doživeti malo drugače, ta maraton in doživeti olimpijske igre, no, tako. Štart ob 9 zvečer, ne vem, limit je koliko, Ja. 6 ur, ali je 6 ur, ali 6 pa pol? 6 ur je limit, 6 ur, ja, no, tako, ja. najbrž 6 ur od starta zadnjega, da teh 20.000 spravijo skozi, kateri boks so ti dodelili? Veš, da sploh še nisem pogledala, čisto odkrito povem. Nisem odpirala profila še, ja. Noter vse piše, Vem, kateri boks, pa štartna številka, pa noro. Ja, Vse. to bo kar zanimivo, no. Bo zanimivo, kako bodo organizatorji, predvsem me zanima, kako bodo pač uskladili s handlali vse skupaj dopoldne, moški maraton, potem vmes to množico, ki jo bodo mogli potem spraviti iz ciljnega prostora, da spravijo potem gor Kipčogeja, pa Bekeleja, pa tako naprej. To bo kar zanimivo, no, del tega biti. Ja, boš povedala, kako je bilo pol, no, mislim, zna biti toplo. Zna biti kar toplo, ne, morda ne toliko vroče, zdaj sem tam že gledal projekcije, neki analitiki so se spravili zgodovino zadnjih 30 let vremena na ta dan avgusta v Parizu, povlečti z analov, pa zračunati vse te projekcije, glede na to, kako se temperatura povečuje, in so nagruntali, da ne bi smelo biti več kot 28 stopinj in tako naprej. Ok, v redu, kupam. Boš ka 35, ja. Boš ka 35. Ja, definitivno. Definitivno. Ja, je pa tako, ja, pričakujem, da bo vroče, no. Jaz se pripravljam tudi na to, ker avgusta Pariz je ena izmed prestolnic, najbolj vročih prestolnic v Evropi, to je dejstvo, zelo malo je zelenja, Jaz sicer štartam ob 9 zvečer, ampak če je čez dan vroče, je to še vedno vse segreto, tako da zvečer zna biti veselica. Trenutno je pa v Parizu mrzlo, ker jaz imam eno prijateljico, ki je trenutno prostovoljka, ona bo pač pomagala kot prostovoljka na olimpijskih igrah, tako da je rekla, da jih zebe. Tako da, naj tako ostane. Mislim, noro, Ja. medtem ko v Sloveniji potimo pot, v Parizu kaj, hodijo okrog v jopcah, mislim. Ja, dolgih hlačah, pa nič ni vroče, tako da. Ja, upajmo, da se to ne bo obrnilo. No, če si rekla, da se pripravljaš zdaj, spoštovani in spoštovane, tega ne poskušati doma, če ste imeli operacijo na peti pred 3 meseci, ampak vseeno bom Petra vprašal, ker se pripravlja na maraton, za maraton rabiš kakšen kilometer več, kakšen dolgi tek, kako pri tebi, prej si bila, to je treba povedati, to bo še obdelala, pač bila zelo izurjena maratonka, 100+ kilometri na teden in tako naprej, z maratonskim časom, malo nad 3 urami, to niso heci, no, tako da znaš trenirati. Tudi to je malo drugače, kot pa če bi se jaz lotil zdajle nekega postoperativnega treninga, ampak daj mi malo, ali pa nam vsem oriši, kako zdaj ti prilagojeni treningi za Pariz pri tebi potekajo, prosim. Ja, v bistvu ne tečem vsak dan, tečem 5-krat na teden, tako da imam v bistvu 2 dni pavzo. Ob nedeljah delam dolge teke, sicer pa vmes tudi kakšen tempotek, pa intervale delam, ne delam pa 200-metrskih, nekih šprintov, 300-metrskih se tudi izogibam, 400 metrov še eno. Teh agresivnih ne delam, ker pač noga ne dopušča, tako da v bistvu sem trenutno na 5 treningih na teden.
In skupaj izbereš kaj, koliko kilometrov, 50, 60, 70, več. Ja, tam nekje, 50-60, ja. No, mislim, za običajnega rekreativca je to čisto dovolj, koliko bo tvoj najdaljši dolgi tek, recimo. No? Najdaljši je bil v nedeljo. Tako da sem ga v nedeljo naredila v Bohinju, je lepa trasa, tako da tisti, ki imajo kakšne daljše teke, priporočam. Štartom v Stari Fužini, v jezeru, pa potem po kolesarski poti, 17,5 je cela trasa kolesarska do konca, pa potem obrneš, ne. Tako da 38 km je bilo v nedeljo. Tako da to je zdaj tisti, rekla, pik, a ne, zdaj gre pa v bistvu počasi kilometrina navzdol, no. Tako da zdaj po tem 38 sem nekako v bistvu prišla do tega, da bo šlo 42, no. Tako da bomo to spravili čez. Tu, če jih pohodiš, tu, če jih izhodiš, Točno to. mene skrbi, tebe kaj, da te tekmovalna žilica spet zagrabi, pa da ne boš mogla spustiti, če bo šlo dobro, pa da boš vlekla in potem probala izvleči kaj iz tega. Mislim, ja, lej, tudi to se lahko zgodi. Nikoli ne reči nikoli, ne. Jaz imam to malo vse, pa malo je tisto malo adrenalina na štartu vsega tega, a ne. Čisto odvisno tudi, kako se bom počutila, no. Je pa res, da jaz sem ziheraški tip, kar pomeni, da se v bistvu jaz v prve ali pa v štartu se ne zaletim, se ne pustim v bistvu množici, ki te potegne lahko za sabo, tako da zelo z glavo tečem, no. Pa potem, če ostane dovolj energije, potem rajš drugi del ali pa proti koncu dodajam, pa pridem v cilj, ne da hodim ali pa čisto izčrpana, ampak v cilj nasmehom, če se le da. Sem negativ split, ja, mokre sanje vseh maratoncev, tebi to takole uspeva skoraj na vsakem, ja, ampak nekaj drugega me sploh preseneča, da si 6-7 let praktično s tem vnetjem, s to bolečino trenirala in vse te svoje večino ali pa vse najboljše maratonske dosežke dosegla ob tem. No, mislim, to je kar impresivno, da že prej recimo se nisi lotila ali si pač sanacije problema, ki je očitno z leti potem pač eskaliral, vmes si nehala teči, pa je bilo spet isto. Daj mi malo pač razloži to kronološko, kdaj se ti je to začelo, pa kako se je to dogajalo, pa kako si pa sploh prenašala vse to, no, vsakič iti na trening z neko bolečino, se ti že naje malo možgane in si rečeš, a je res tega treba? Ja, vse to je res. Pa v bistvu to se je začela, ta težava se je začela leta 2016. Tako da to je zdaj že v bistvu 8 let. Ne? Ja, in v bistvu se je pa začel, pa sploh ne vem, kar naenkrat je pa se začela bolečina, niti sama nisem vedela, kaj je to. Pa sem malo brala, da bi znala biti, ne vem, sprememba tekaške obutve. Mogoče sem takrat, ko sem maraton sem takrat utekla, mislim, da v Radencih, sem res zamenjala tekaško obutev, pa bila je malo manj blažena. Tako da mogoče je tudi to razlog, ne vem. Skratka, pol je bil pa v bistvu vsako leto slabše, tako da jaz sem potem tudi naredila vmes eno leto pavze, se takrat tudi bolj kot ne ukvarjala s kolesarstvom. Potem po enem letu začela spet teči in stvar se je spet ponovila, pa še slabše je bilo. Tako da to je bilo to. Moj cilj, preteči teh 6 velikih, pa ni zamrl, jaz sem v bistvu tudi na vse, katere se je možno kvalificirati, sem se jaz tudi kvalificirala s časom. Tako da zdaj v tistem vmesnem času sem se mogla spet ponoviti en dober rezultat, da sem se lahko pač prijavila. In pač to je bila taka velika želja, to je bil ta drive, ki me je pač vlekel, da sem jaz v bistvu kljub vsej tej bolečini, pa ne vem, vedno slabšem stanju noge, vztrajala. Potem se je vmes zgodil še COVID. Še COVID me je vse skupaj podaljšal. Odpovedani so bili vsi teki, Chicago je bil odpovedan 2 leti zapored, tako da sem ga jaz lahko šele 3. leto potem odtekla. Kljub temu, da sem imela pač čas kvalifikacijski, vse živo, ampak smo čakali, in 2 leti ni bilo nobenih tekem. Amerika je bila sploh, takrat tudi nedosegljiva. In vse to se je podaljšalo, tako da v bistvu potem je prišlo do tega, da sem dejansko v enem letu potem odtekla 3 maratone, 4 so bile celo, 4, ker so bile en za drugim, in ni bilo druge, pač mesta sem imela tam in ni bilo druge, kot da odtečem enega za drugim. Tako da, ja, to je bil to, po mojem, ta velika želja, da te stvari zaključim,
Potem pa pač videti, kako in kaj. Je pa res, da sem imela tudi vmes že datum za operacijo, pa smo potem v službi pač Slovenija začela predsedovati svetu EU, a ne? In zato sem jaz imela pol tudi eno pogodbo, na podlagi katere jaz nisem mogla več kot 3 mesece tudi manjkati, a ne? Tako da sem jaz takrat v bistvu zavestno pač to operacijo sicer hotela prestaviti, ampak jo nisi mogel za več kot 3 mesece prestaviti, no. Tako da sem mogla pač še enkrat ponovno v začetek vrste in smo spet čakali, a ne? Tako da sem čakala 1 leto, zdaj zadnje leto čakala na operacijo. Tako da 8. marca sem sicer prišla na vrsto, sem bila pa 1 mesec pred tem že na ortopedski kliniki, a ne? Saj to je zgodba. Jaz glih takrat, ko se je dogajala prvi dan stavke zdravnikov. Tako da, ja, nedeljo sem bila sprejeta, a ne? Že v bistvu pripravljena tudi v ponedeljek za operacijsko, porisana noga, vse je bilo že zrihtano, vse. No, ko bi mogla pa operacijsko priti, so mi pa obvestili, da pač ne bom prišla na vrsto in da ne grem kar domov, pa da me bodo obvestili o novem datumu. Tako da še to sem pač mogla malo prestaviti, no. Tako da bi bilo že prej, januarja bi bila v bistvu že rešena, če bi bilo tako, kot bi mogli biti, no, tako bom rekla. Mislim, ta medalja v Parizu bo pa res, bom rekel, krvavo zaslužena, pa z ogromno zgodbami, Bog pomagi, ja. Vmes se je že stavka, a si stavka že zaključila, se ne vem. Veš, da ne vem, ker ne spremljam, ja, tako da... Ampak kakšni dogodki, pa korona, pa joj, sploh ne bo, pa 4 maratoni v enem letu. Pa pojva čisto malo nazaj, no. Preden se vrževa na glavo v te tvoje maratonske podvige, zakaj pa Petra, ne vem, prvič leta 2013 teče te Radence pa maraton, zakaj začne pred leti še prej sploh teč, za božjo voljo, po službeni dolžnosti morda, ali po iz lastnega nagiba, ali kako? Pa v bistvu jaz sem tekla že, ko sem bila, ne vem, v osnovni šoli, ampak jaz se spomnim sebe, ko sem tekla v osnovni šoli, pa tam v tistem atletskem klubu, meni je bilo že vse, kar je bilo 60 metrov, mi je bilo že čisto preveč, tako da sem bila bolj v bistvu kratkoprogašica. Ampak ja, saj logično, ko si mlad, si eksploziven, rad imaš, da je čim prej fertik in tako naprej. Tako da pa se je pa v bistvu zgodila poškodba na smučanju in sem pol v bistvu opustila tek, tako da sem se ukvarjala z vsemi drugimi športi, samo s tekom ne. Potem sem pa prišla v eni točki po drugem v bistvu porodu, a ne, ko sem pač drugega otroka dobila, sem nekje začutila željo, da bi mi pa tek pasal predvsem kot nek filter, a ne, pa čas in prostor, kjer sem res sama s sabo, svojimi mislimi, svojimi težavami, svojim veseljem, karkoli že pač vzamemo, a ne. In sem začela teči. Tako da sem v bistvu, potem so bili ti razni teki, so bili še malo tako, bom rekla, v povoju, a ne. Bilo je veliko, enih pol maratonov je bilo kar nekaj, tako da sem nekaj, nič, grem jaz probati na kakšen pol maraton, a ne, vteči. Tako da sem pol šla na par pol maratonov, pa kakšno 10, pa sem pa ugotovila, da na neki točki mi kar to ni izziv, čisto prelahko mi je bilo. Tisti maraton natrenirati, niti ni bilo treba, ne vem kaj trenirati. Sem rekla, kaj pa če bi sprobala maraton odteči. In in prvega, ne, pač otroci so bili še majhni, a ne, in prvega sem dejansko, verjameš ali ne, v bistvu natrenirala doma na tekaški stezi. Ko mi verjamem, razloži mi več, jaz bi se ustrelil v glavo, nogo, koleno, kamorkoli, samo da mi ne bilo treba. Zato, ker si mogla paziti na otroke, pa tako naprej, ali ja? Ja. In pa sem bila pač doma, ne vem, ali je bilo tista malo slabe vesti, da zdaj si pa mama vzame toliko časa, pa jo ni, a ne, ne vem, pojma nimam, tega se ne spomnim, mogoče tudi zaradi tega, ampak da sta me imela v bistvu nekje pri roki, a ne, in dosti je bilo teh treningov, ko sta me cukala z ene strani, z druge strani, jaz tam na tekaču, pa je bilo treba še vmes. Ampak le je šlo, a ne, tako da dejansko sem to v svojem domačem fitnessu na tekaču natrenirala, tako da tudi soseda, ker imam 2 soseda, mož pa žena tečeta maratone, in smo se pol srečali v Radencih, a ne, to je bil, moj prvi maraton je bil v Radencih, ko sta videla, da sem maraton odtekla, sta bila čisto v šoku, ko sta rekla, čakaj malo, a ti tečeš, kdaj si pa tekla, saj te nikoli nisva videla, zdaj pa kar maraton, ne. No in to je bilo to v bistvu
ja, doma nihče ni vedel, da tečem, ampak ja, sem ga natrenirala. Lej. Prišla, videla, zmagala. Kako se imenuje ta tvoja soseda? Kustec, Štefan pa Dragica. Potem si doma iz Stare Loke, Škofje Loke. Res je. Ja. Res je. Mimo njune, pa očitno pa tudi tvoje hiše poteka tudi tek 4 mostov. Je tako? Skorda, no tam. Nekaj nižje. Ja, nekaj nižje, no, vem, da ste enkrat se z balkona dol drla, se spomnim. Pred leti, ko sem še jaz tam tek. Res dober. Aha, no, bravo, vidiš, kaj se da vse narediti v dnevni sobi. Pa ljudje jamrajo, da nimajo časa, tekača si kupite. Zdaj lahko tudi od Petre malo že rabljen, ampak je pa preverjen očitno. Koliko tekačev si pa že zamenjala? Sem jih hotela reči, da tega ni več. Tega smo že mogli strandati. Je že šel po svetu. Ja. Je res, da ni bil, ni bil najdražji, niti ni bil najcenejši, nekje vmes. Ampak ja, ta je šel po gobe, tako da zdaj ta drugi, no. Ker tudi tako je, jaz sem pol začela teči to zunaj, tako da tekač mi je res izhod v sili, če se mi res ne ljub vanit, ker dobro, sej na tekaču se pol že zaposliš, pa kakšna televizija, pa kakšen film, pa kaj takega sem, vseeno je drugače, če greš ven. Ampak, da ni izgovora, da ne moreš iti ven, imaš tam zmeri tekača in gremo teči. To je dobro, ja. To je tisto, ko jutri v 5 ustaneš, pa moraš iti teči, pa se ti ne da. Pa vse sorte trike ljudje uporabljajo, eni si dajo tekaške hlačke, si obesijo nad postlo, ali pa dajo smrdeče štumfe tja, ali pa hecam se štumfe, pač neki, da te spravi ven, ker vsak izgovor ali pa neki, kar lahko odložiš, je grozen. No. Kje so tvoji tereni potem tekaški, ko si začela teči zunaj, končno si se... Ja, kot maraton, ki si se naslikala pač v svoji soseski, res zanimivo. Kje si pa tekla potem največ? V bistvu, če grem od hiše, sem zelo hiter v bistvu v nekih hribih. Zdaj edino, kar je ravnina, je pri nas je Sorško polje. Tako da, če hočeš ravnine delati, se pač od hiše lahko odpraviš 3-4 km do Sorškega polja. Potem so to pač trase proti Kranju, proti Šenčurju, pa nazaj v Bitne, pa potem proti Trbojam, Zbiljsko jezero, Mengeš, ko je ena trasa, potem so pa druge še proti Sori, pa potem proti Ljubljani, Gunclje, Stanežiče. Ampak teh sem se že kar malo naveličala, tako da če se le da, kot sem rekla v nedeljo, so se pač s prijateljico, tudi tekačico, zmenile, pa sva pač se zapeljali do Bohinja, ko ni še nobene gužve, tako da so zjutraj štartali 10 do 7, pa so se pol po teku lepo še fajn okopali, tako da kaj češ božga. Bohinj, ja, mislim, Bohinj je super, no, sej, vem, da tečete, da ste tekli, vi kejžarjevci, bom tako rekel, marsikaj, srečali smo se še to na Brdu, pri Kranju, ne dvakrat, tako, ko ste nažigali tiste kilometre, ja, mi imamo svoj poligon, če se mi naveličamo našega Brda, gremo pa tudi kam drugam. Ja, na Sorško polje recimo. Tudi na Sorškem polju sem že bil, pa bil sem v Sori, pa bil sem na Lubniku že, pa take fore sem delal od doma, no zdaj ne delam več takih stvari, mogoče bom spet kdaj. Je pa fajno, se v Sloveniji ima res neizmerno veliko terenov za teč, ki so dokaj neonesnaženi, pa tudi brez gužve, če so že pri tem. No. Zdaj, ne vem. Ja, veliko je takih, bom rekla, krajev. Tako da ja, čisto odvisno, pa se odločimo, ne vem, včasih pa je kakšna ideja, da se gre v hrib teč, pa se gre v hrib teč, kot se rekel Lubnik, ali pa Sveti Jakob nad Predvorom, tudi to smo že delali. Ne vem, kakšen krvavci za take, ki so malo bolj trpežni ali pa ki so že orenk natrenirani. Kar vleče se, ampak je pa dober trening. Ja. Potem je Slavnik, je tudi lušno, taka Turca. Top. Ja. Tako da fajn je malo zamenjati. No. Se mi zdi, da je potem tudi lažje odteči. Po neki trasi, ki je ne poznaš. Tako da jaz tudi v bistvu, če sem šla na kakšno službeno pot, sem vedno izkoristila, pač vzela s sabo superge, tekaško opremo. In sem vedno pač pred tistimi službenimi obveznostmi zjutraj toliko prej ostala. In potem pač, ko si v nekem mestu, ki ga ne poznaš, greš pač teč. In jaz sem v bistvu preko teka, teh jutranjih tekov v bistvu že kar dobro spoznala neke nove destinacije, mesta. Tako da
To se mi zdi tudi tak plus, no? Ker sploh nimaš občutka, da tečeš, ampak potuješ, a ne? In se niti ne mučiš. Bravo. Te mi povej, kakšno zanimivo destinacijo, ali pa eksotično, ali pa tako, ki jo pač ni, ima še vsak tekač, recimo v nogah. Kaj pa jaz vem, ne vem, a tako po mestih misliš? Recimo, ja, kje si bila službeno ali drugače, pa si tekla, pa recimo, da je bilo nekaj posebenega, da ti je ostalo v spominu. A v bistvu ta zadnja, ki mi je res v bistvu tako ostala v spominu, je Valencija. Prav. Valencija mi je bila tako zelo všeč, predvsem sem bila fascinirana, ker sem videla, a ne, kako imajo urejen tekaško progo, a ne, ker v bistvu del je tekaška proga, vzporedno teče pa kolesarska proga, a ne, imajo tekači v bistvu vzpark, ampak tako res v bistvu kar daleč skozi mesto, a ne, je dejansko tekaška proga, a ne, da je samo za tekače, se ne rabiš umikati, ne pešcem, ne kolesarjem. To mi je fasciniralo, no. Potem tudi v bistvu si bil zelo hiter v bistvu tudi na teh trasah ob morju, a ne, tudi to je bil en tak doživetje. Tako da ne vem, Valencija je naredila tak zelo lep vtis name, tako da v bistvu, ko sem bila tam, sem si rekla, da bi prav želela si tam tudi maraton teči. No, tudi en tak fajn leten čas je, a ne, tako da... December, tako. Ja, Valencija mi je tako res želja, no, da bi tam odtekla tudi maraton. Ja, Valencija je bil vseh po kriterijih poslej, ko prej mogel postati maraton majors, ali ki jih bo enkrat 10, bo Valencija zraven. No, Ja. ker ne samo, da je hiter, no, mislim, da poznam skoraj tako to kravanga maratona, nisem bil pač v Rotterdamu, sem ga spremljal nadaljavo, pa Chicago, ampak Valencija se mi zdi še bolj ravna, fantastično vreme je tam, mislim, zjutraj je hladno, idealne temperature. Praviš, kakšne so za maraton? Pred pogovorom sva se malo o tem pogovarjala, pa si rekla, zame so idealne temperature 25, sem rekel, kaj? Pa ne za maraton. Petra rekla, ne. Izvoli, ja, ti povej. Ja, za maraton med 3 pa 10 stopinjami, to je meni top. To je Valencija. Ajde, 12, več ne. Berlin, Valencija, to je to. Mislim, da še metrič z morja je tam Valencija, ampak to že zanemariš, no. Če ne greš ravno 2 ure 15. Tako da res, ja, priporočam, res je super, dobra izbira. Valencija je nasploh čudovito mesto, posebej v zimskem času. Zdaj, ti si šla na prvi maraton v Radence, ne? Ali nisi vedela, v kaj se podajaš, ali si zanalašla tja, ali te kdo nasankal, pa so ti kupili štartnino. Zakaj? Za božjo voljo v Radence. Mislim, spoštujem to in cenim. Jaz sem šel na svoj drugi maraton v Radence, tako da tisti, ki so šli na prvega, pa še vedno tečejo, kapo dol. Pa kaj pa vem, zakaj Radenci? Ne vem, mogoče glih so upadali s tem, ko sem se jaz odločila, da bom šla na maraton, pa sem pač gledala, kjer je ta prvi po koledarju. Da, točno, bravo. Takrat jih ni bilo veliko v Sloveniji. Mislim, pravic vedela nisem prav dosti o maratonih. Želela sem si ga odteči, da vidim, kako je to doživeti to, kakšno, ne vem, je res tako trpljenje ali ni. In to je to. In pol je bil, po mojem, so bili dejansko maraton Radenci ta prvi po koledarju, a ne, niso bili, glih toliko so bili stran od doma, da niso bili preblizu, a ne, da si še malo si izleta naredil, a ne, ali pa vikend paket. Tako da zato, po mojem, no. Pol sem pa v bistvu itak, ko sem planirala, sem pač vse tiste, ko so obstajajo v Sloveniji, pač odtekla, a ne. Nekateri so bili celo v bistvu, sem bila, ne vem, Istrski maraton je bil celo tisti prva izvedba, ko sem se ga udeležila, no, pa se ga potem nisem več nikoli. Tako da to so bili te začetki, ali pa vmes, ko rabiš pač ohranjati svojo formo, a ne, sem pač kar izkoriščala vse te naše maratone. Tako da v Radencih sem bila večkrat, no, ni bil samo prvi pa zadnji, tako da sem bila pol tudi kasneje. In sem vedela, kaj grem, a ne, in tudi, če me kdo vpraša, kakšen maraton je v Radencih, si rečem, lej, ta je za psiho, a ne, ker ta je res tak, za psiho trenirati, a ne, ker tam dejansko si sam, prvo polovičko mogoče še, a ne, potem si pa sam s sabo, tekačev ni, ker jih prav dosti tudi ni, sem pa tja zavohaš kakšno kosilo, a ne, ker ti ni glih najbolj povšeči, ker si pač precej utrujen, pa ti je bolj slabo, kad da tisto vohaš. In to je to. Drugače pa Radenci so meni fajn, ker so mi ljudje tam fajn. Vsi so tako, živijo za ta dogodek, prijazni so, tako da meni, zato se jaz rada vračam tja, no. Je pa težek maraton in ponovadi je vroče,
soparno, ker kakšen dan prej še dežuje, pa se pa sonce upre in je kar pestro. Po profilu najlažji maraton v Sloveniji, by far, a ne? Ampak po vseh ostalih kriterijih pa kar zahteven, priporočam, spoštovane v Sloveniji. Jaz trdim, da nisi pravi maratonec, če nisi v teku radencev. In zdaj, ja, imate šanso se prijaviti že za drugo leto, že sprejemajo prijave. Enkrat je kaj treba narediti, enkrat bo treba, tako da, ja, kar ne bolj, da se kar zdaj. Kdaj te je potem pičilo? Potem si kmalu šla, ne? Leto, dve, pa si že malo začela se ozirati onkraj slovenskih meja. No. Takrat, mislim, aj bil v New York celo tvoj prvi maraton na tujem. Kako to? Ja, res je. V bistvu, ja, sem pa gledala, kakšni pač maratoni obstajajo, zato za teh majorje nisem niti vedela, pa sem prebrala. Tako da takrat, ko sem prvič izvedela za majorje, jih je bilo 5. Vmes je pa v bistvu iz 5 Tokio, nastalo tako. 6, a ne. Tako da ja, in pol sem videla v bistvu New York pa to, pa jesenski čas. V New Yorku sem sicer že bila in pa sem se rekla, wow, tam mora biti pa res fajn laufat, ne. New York je že tako naredil takrat name, ko sem bila študentka, pa to je res nekaj zase, mesto, ki je, ti naredi, pusti vtis, a ne. Tako da sem šla pa takoj gledati, kakšen čas moram jaz imeti, da se v bistvu kvalificiram. Tako da pa tako. V bistvu sem ta čas dosegla, se prijavila, pač prišla noter s tistim časom in to je bil, ja, prvi od teh velikih, ja. Pol pa, ko imaš enega, se pa okužiš, a ne. Pol pa samo še gledaš, kako bo še ostale spravo pod streho. Kje so časi, ja, mislim pa, ok, si dobro tekla, ampak danes so tudi na New Yorku te norme zaostrili, ja, polovičke so včasih dalo teč, pa se tudi ne da več. Ti si tekla v zlatih časih, mogoče za pridobivati maraton major se takrat 2015, 2016, 2017, zelo zanimivo, no, ni še 3 leta, odkar sem delal v tajo v maraton majorsih, tule in takrat je bilo, pazi zdaj, ne, finišerjev, ampak to je bilo res lih na konc korone, kljub vsemu finišerjev slovenskih 6 zvezdicami je bilo takrat 15, ja, od tega mislim, da je bilo 6 žensk, danes jih je 39, letos bo ta številka šla čez 40, naslednje leto bo šla čez 50, ker jih je, saj mislim, da 15 takih, ki imajo že 5 zvezdic, res noro. No? Tako da ti si to takrat počenjala, ko se, bom rekel, med običajnimi tekači niti ni vedelo, kaj so to maraton majorsi, kaj še, da bi si kdo to želel, to je bilo za neke pač posebneže, ki so si to želeli delati, ironija, da je bilo takrat to zelo lahko narediti, zelo poceni narediti, pa pač tega pač nismo počenjali. No zdaj, evo, naslednji je bil kaj? Potem Berlin, jasno, naslednje leto. Ja, Berlin je bil naslednji, ja, res je. 2016 se mi zdi, da sem Berlin tekla, ker sem tako rekla, ne, enega čez lužo, pa enega probajmo v Evropi, a ne, tako sem si hotela nekako, tudi malo stroškovno porazdeliti, a ne. Saj tako, kot si rekel, takrat, ko sem jaz začela, v bistvu so tudi cene, bom rekla, prijavnin so bile nižje, a ne. Tudi v tem paketu si dobil marsikaj, zdaj sem slišala, da za Berlin ne dobiš praktično prištartnini nič več, niti majice, a ne, tako da so te stvari precej drugačne, kot so bile, a ne. Tako da ja, v bistvu bil Berlin, no pol pa itak ni bilo kaj dosti več za izbirati, a ne. Tako da v bistvu tam, kamor sem se kvalificirala, tam sem pa šla odteč, a ne, tako da na določene maratone se pač ne moreš kvalificirati, a ne. Eden izmed takih je London, a ne, tudi Tokio ne prideš s svojim časom, a ne, tako da imaš pol druge alternative, kako zraven prideti, a ne, in to so pa potem že kar konkretni zneski, a ne, tako da zdaj, okej, združiš ponavadi to še z nekim potovanjem, tako da rabiš pač še nekaj sredstev za potovati, a ne, če greš že tako daleč, je fajn, da potem še kaj drugega vidiš, a ne, da je prijetno s koristnim. Tako da ja, malo sem si skušala porazdeliti stroškovno, ampak pol, se pravi, tako kot sem rekla, zaradi covida se je vse strnilo v roku enega leta, večina, a ne. Tako da, ja, je bilo treba pač drugače planirati finančna sredstva, no, ampak je glih tako šlo. Zdaj so ostali spomini, no, vse pač denar pride pa gre, ampak spomini postanejo tako. Daj v tej fazi, ko si ti začela, rekel pa New York, pa Berlin, pa tvoji časi so se potem pač zelo lepo zniževali, no, se pravi, po tisti trajektoriji si mogla začeti kar resno trenirati. Kje si pa najdla ekipo Romana Kejžarja pa Romana samega, pa si začela v to vlagati, bo rekel, več in časa in energije? Je bilo to
silom pač prilike, da si mogla zaradi norm, ali si pač sama začutila, da bi rada našla, ne vem, svoje maratonske limite, če so že pri tem. Ja. V bistvu Romana jaz osebno nisem poznala. Vedela sem, da je pač on naš najboljši maratonc, občudovala sem ga. A ne. Tako da v bistvu po tisti pauzi, ko sem imela pač 1 leto pauze po poškodbi, a ne, se pravi, ko sem v Berlinu tekla, sem naredila pauzo. Tako da pol moj naslednji tek ali pa prvi tek po tej pauzi je bil tek 4 mostov v Škofji Loki. In takrat se spomnim, sem tekla z eno prijateljico in pol tudi v cilju, a ne, se midvi tam v bistvu prehajava. In jaz zagledam Romana pač tam ob progi, a ne. In sem rekla, prijateljici rečem, ti poglej Romana, a ga pocukam za rokav. Pa mu rečem, a bi ti vzel eno takole rekreativko, pa bi pisal trening, ne. Pa malo sem imela tisti malo respekta, malo treme pred tako osebnostjo, ne, in pa sem rekla, pa ja, valjda, pocuki ga, vpraši ga, ne. Tako da sem ga res v bistvu pocukala, povedala, kdo sem, kaj delam, da sem pač 1 leto zdaj v bistvu bolj kot ne počivala zaradi poškodbe, da si pa želim izboljšati svoj čas, a ne, in da sem slišala, da on v bistvu tudi suportira rekreativce, da če je možnost, bi se jim pridružila. No, tako da seveda on je pač odprtih rok sprejel, a ne, rekel pač, lej, ko boš ready, pokliči, pridi, povedal, kako so organizirani treningi, tako da ja, sem se v bistvu potem, teh 4 mostov je junija, a ne, mislim pa, da sem jaz potem avgusta po dopustu se pridružila Romanovi ekipi, tako da od takrat naprej sem pa praktično do operacije, a ne, bila ves čas v njegovi ekipi pod njegovim vodstvom. Tako da sem v bistvu ta personal best dosegla pod njegovim okriljem, ja. On je prispeval k temu. Tako da jaz mislim, da sem v bistvu, preden sem k njemu prišla, izčrpala svoj tisti maksimum, kaj jaz lahko sama naredim, a ne. Tako da on pa s temi izkušnjami, ki jih ima, dejansko ve, kaj piše, a ne, in tudi njegovi programi očitno funkcionirajo, ne, tako bom rekla. Tako da dostikrat sem se vprašala edino to, a ne, ker sem se dejansko borila ves čas s temi poškodbami, a ne, kako ali pa kje so moji limiti, če tega ne bi bilo. Najbrž bi lahko še kaj več iztisnila, no, tako. Ti limiti, ja, saj vem, kaj te žuli, tako kot vsakega resnega rekreativca, in prav je tako, no, saj pa, da si rekla zadnjo besedo, ampak ja, ta tvoja, mislim, rekel, ti tvoji izboljški so bili najprej, ne vem, 3,27, 3,13, 3,12, no, pol nastopi korona. Zdaj, treningi najbrž niso bili lahki, si predstavljam, kdor mi govori, kako se pri Romanu trenira, pač tam ni neke zajbancije, tam ni polovičarstva, tam se dela zares. Zdaj, to ste se tudi dobivali, ste trenirali po nekem naprej napisanem planu, individualnem, kako pri njem to zgleda, še ti mi povej iz tvojih izkušenj. Ja, v bistvu tako zgleda, ne, vsako nedeljo on pošlje plan, tako da v bistvu si vsak večer v nedeljo, a ne, v tistem težkem pričakovanju, kaj te čaka naslednji teden, a ne. Tako da je cela panika, če Roman slučajno ne pošlje, ali pa čeprav pozno pošlje, ampak se je zgodilo tudi to, da ni poslal, a ne. In pol cela panika, joj, kaj bomo pa zdaj, kaj nam bo dal in tako naprej, a ne. In pa poslal v bistvu v ponedeljek zjutraj, a ne. Ampak to je bilo res izjemoma. Sicer pa ja, težko smo čakali tisti plan, a ne, za tisti teden, tako da ko smo dobili, te prvo odpreš, okej, kakšen je trening na štadionu, ker te so itak najtežje bili vedno, a ne. Tako da 2-krat na teden se v bistvu pri njemu trenira na štadionu, srede, sobote, a ne. In ja, treningi daleč od tega, da so lahki, ampak saj, če bi bili lahki, potem pa ne bi napredovali, ne, tako da je to tako, to je ta mindset, a ne. Je pa tako, da če si se že pred samim treningom prepričal, kako zelo težko je in kako je nedosegljivo, potem pač tudi na samem treningu ni šlo, a ne. Tako da si mogel kar malo z glavo naštelati na to, da bo šlo, a ne, in da ti to zmoreš. Je pa res, da, to sem tudi Romanu večkrat rekla, pa nisem edina, da v bistvu jaz sem imela pred vsakim treningom, tem skupinskim na štadionu, dejansko tremo, ne. In kadar njega ni bilo, ja, in kadar njega ni bilo, da je bil odsoten zaradi dopustov, zaradi nekih priprav z neko elitnimi tekači, ti povem, da je bil ta trening čisto drugačen, predvsem brez treme, a veš. Tako da v bistvu nam je dajal nek ta respekt, smo čutili vsi.
pa v bistvu željo po nekem dokazovanju, ne? Da si sposoben speljati tisto, kar ti je dal. Tako da ja, mislim, Romana pač smo vsi in ga še vedno spoštujemo in pač mu verjamemo, ne? Se gre za to, da mu zaupaš, da pač veš, si prepričan o to, da dela prav in da boš na tak način napredoval, ne? Tako da, ja. Je bil zahteven trener, vas je tudi kdaj, bom rekel, kritiziral ali pa znorel, če kaj niste prav delali, ali je bil prijazen pa Pa ne, uviden? Roman je tako prijazno človeško bitje, tako da nas ni nikoli nazjal. Je pa se spomnim pa ene situacije, to sem tudi že njemu omenila. Jaz, ko sem prišla, sem bila v bistvu edina punca, a ne, tako da sem v bistvu se mučila s fanti, a ne. Vsi vemo, da pač žensko in moškega, pa če sta tudi, ne vem, enako stara, pač ne moreš primerjati, a ne. Je fizionomija druga in tako naprej. No, ampak jaz sem se borila s tistimi fanti, skupino, res sem se mučila in tako na začetku dejansko, a ne, jaz nisem poznala prej sploh štadionskih treningov, nisem nikoli delala, a ne, in pač nisi tako hiter, ne, tako da jaz, ko sem pač zaostajala zadaj, a ne, ne bom nikoli pozabila, ker sem pač dala svoj maksimum in res sem se trudila in ko sem šla mimo njega, je on mi rekel, no, Petra, kar tako lepo počasi naprej. In jaz sem mislila, da se bom kar izjokala. Jaz sem se matrala, da bom naredila svoj maksimum. Roman je pa pač, ja, seveda, počasno sem bila v primerjavi z ostalimi, zagotovo, ne. Tako da to je taka situacija, malo komična, no, ampak ja, malo te prizadene. Očitno je to namen. Morate prizadeti brez... Ja, da bolj fajtaš, ne. Tako, prek bolečin še ledo zvest. Ampak daj mi en težek trening, najtežji, najbolj nagravžen, po domače v en trening, ki ti je pa zmeraj malo dvigal želočno kislino, pa ti vrtel glavo, preden si šla tja. Res, trening, ki ga res nisi marala, pa si ga mogla narediti. Daj mi povedati. 400, to ne maram in tega ne bom nikoli marala, res. 400 kaj? Verjamem pa, da so pomembni, kako? Ja. Povej mi, koliko 400? 15 krat 400, pa koliko počitka vmes? Ja, ne vem, minuto pa pol ali pa še to ne. In to ste obračali v kakšnem času teh štadionskih krogov? Ja, se ne vem zdaj z glave. Že pozabila, se vem, to so traumatične izkušnje. Jaz sol dajem na rano. Ja, ne, res sem pozabila, tako da zdaj karkoli bi rekla, ampak ja, te treningi so mi bili najtežji, no. Verjamem pa, da jih moraš oddelati, če hočeš napredovati, ne, to pa dejstvo. Tako da vse ostali, ne vem, 1600, 2, 3 povezovati, to mi ni noben problem. Ta vzdržljivost mi še vedno ne dela težav. Tudi zdaj vidim, ko v bistvu tečem po tej operaciji, sem sicer počasnejša, definitivno, ampak vzdržljivost ni noben problem. Meni srce sploh ne, puls ne naraste, tako da srce lepo počasi bije na tistem ogrevalnem ritmu. Je pa problem, ko se telo opera, ne? Fizično pač telo ne zmore hitrejšega tempa, tako da rabim svoj čas, to je to. Kakšen imaš utrip po mirovanju, Petra? 37. Vse si povedala. Pa vse si, zjutraj te potipajo, če si živa. Ja, prej staneš, noro 37. No, se pravi. Ja, lahko vsi stali, lahko zdaj, ker nehamo počasi trenirati. Kako si med korono, kako ste recimo vzdrževali motivacijo? Zdaj malo ste bili zafrustrirani, odpadel ti je, bomo rekel, Tokio najbrž, ne, odpadli so ti maratoni, so se odlagali, pol je šla Ljubljana k vragu, vse je šlo, vsi teki razen novoveškega polmaratona v letu 20 niso bili izvedeni, 2021, isti šmoren spomladi, no, ampak vi ste trenirali, zakaj? Zato, ker ste rekli, se bo kmalu konec, zato, ker ste rekli, moramo ostati, enkrat bo tega konc, ali kako? Ja, točno to, ker v bistvu nihče ni vedel, kdaj bo konc, ne? In v bistvu, en tek je odpadel pomladi, potem je bil spet naslednji jesen, pa si rekel, v redu, moramo zdržati, ker lahko pa jesen, da bo, a ne? In to obdobje je dejansko bilo zelo dolgo, a ne? In ni odpadel samo en tek, ampak je odpadel veliko, a ne? Tudi v bistvu potem, ko smo neko alternativo iskali pri nas, da bi bil vsaj pri nas kakšen tek ali pa v bližini, vse je odpadalo. Tako da najbolj nora zadeva je bila v bistvu v času korone, ko smo se pač, v bistvu sta se samo dva s kolegom odločila
da bova odtekla maraton na štadionu. Ja. Tako da to je bil najbolj nor tak maraton, a ne, pač 400-metrski krogi, a ne, mislim, da jih je 105-krat. 104, 105, 105, ja. 105, nažalost. In to je spet za psihološko pripravo, bom rekla, kar en tak zanimiv maraton. No. Je pa res, da smo ga takrat utekali na Kranjskem štadionu, tako da je vse kulisa je pa tam lepša kot na Žaku. No. Storžič gledaš. So hribi, ja, tako da je bilo vse lepše. Nekaj teh tekačev z Romanove skupine je celo tempo držali. Tako da na koncu smo si naredili en tak dogodek. No. Je bilo zanimiv. Ja. Tako da od začetka je pa to čisto nora ideja. Kaj na štadionu teč, maraton. Ampak, tudi to, iz čistega dolgčasa, ali kaj, jaz ne vem. Ali pa iz tega, kar ni bilo tekem, pa smo rekli, bomo to speljali. Kdo je kroge štel, povej? Ja, ne vem, če nismo celo neki čez ograjo lezali, kaj bi še štadion. Ok, ki je v zaklenjenki ni bilo dovoljeno se združiti in noter in ste prišli. Nekdo vam je štel kroge, ker sam jih ne moreš šteti. Ja, smo imeli to organizirano, tako da je eden od sotekačev štel kroge, tako da se nismo slučajno tam zmotili, vse štimali, vsak je imel svojo vlogo. Eni smo tekali, drugi so tempo držali, ta tretji zapisvali, četrti pa navijali. Se te kdaj zgodilo, da si tekla, pa je prišla v krog, pa je rekel 77, pa si ti rekla, a ni bil že prejšen krog 77, kaj stavo? Ne, nisem še razmišljala. Ker nisem niti štela. Tako da, če bi me v krog prinesli, pa bi mi rekli še dodatnih 20, pa tudi vedela, ne. Tako da... Mer se zmotil v minus, nikoli v plus, se vem. Ja. Ne, nisem štela in v bistvu se pač daš v nek ritem, odklopaš se, to je kar malo meditacije bilo, tako da odklopaš okolico, skušaš uživati in to je to. In gledaš ti slevi v vinek. Ja, gledaš ti slevi v vinek, pa ti strpan, pa si misliš. Ja. Ja, bravo. Kako ti je šlo takrat? Je to tam trajalo, si imela kakšen cilj takrat postavljen? Ne, odteč. Tako da na čas nismo nič štartali takrat, ampak pač odteč ga. To je to. Ja, tako da mi je šlo v redu, no. Ni bilo nekih kriz ali karkoli. Tako da tam sem itak imela po roki in zapiti in z gele. To je prednost, to pa je prednost. Ja, vse je bilo po roki in odtečno, tako da... In potem, končno dolgo anticipirani in potem na sporedu. Meni eden najljubših pa sem bil na vseh izvedbah ljubljanskega dogodka, ampak tisti maraton leta 2021 je bil nekaj posebnega. Vreme je bilo tako prijetno jesensko, sonček je bil, hladno jutro je bilo, navijači so bili v progi, bilo nas je, mislim, da vsega skupaj par tisoč. Ne vem, meni je tisti maraton zelo všeč, tako te je pač Roman pošiljal na tisti maraton, ti je rekel, no Petra, pripravljena si za to pa to, ali gremo spet neki zares odlaufati. To je bil takrat, ko sta bila 2 kroga. Tako je, ja. To je bil poseben maraton. No, to je bil v bistvu maraton, na katerem sem dosegla svoj personal best. No, tako. Ampak hotel sem slišati, da si rekla, da ti Roman rekel, Petra, imaš to, ali ti je rekel, Petra? Je rekel. Takrat sva tekla v bistvu z enim kolegom tudi. On je v bistvu lovil normo za Boston. Ja, Boston. Tako da v bistvu sva takrat tekla skupaj. In moram reči, da v bistvu, ko tečeš maraton, če imaš nekoga ob sebi z istimi cilji, je zagotovo lažje, kot če si sam. Kljub temu, da v bistvu na teh maratonih imaš vedno tempo tekače, pa se njim lahko pridružiš in tako naprej, je vsem lažje. Nekako imaš utečeno prakso, kako, ne vem, se ustavljaš pa piješ, oziroma se ne ustavljaš, kako si podaš pijačo, kako gel vzameš in je to fajn, no? Pa še en drugega v bistvu vlečeš. Tako da ta maraton ljubljanski je bil v bistvu, tako kot si rekel, nekaj poseben, zato ker je bil po tokem času prvi. Idealna temperatura je bila, idealna, tako da je letel, pa 2 kroga sta bila. Ker jaz še vedno pravim, ko je v Ljubljani, pa to zdaj itak ne bo več, to je bilo izjemoma 2 kroga, je lažja trasa 2 kroga kot pač en krog. Je vseeno več vzpona
in za neke čase izboljševati, če je samo en krog v Ljubljani, zagotovo nima, po mojem, je slabši pogoji so, kot pa če sta dva, no, tako bom rekla. Tako da takrat je bil dosežen ta osebni rekord. No. Ok, zdaj pa, znana si potem, da je na koncu hitreje tečeš. Kako si tu zastavila? To me zanima. Je bil vendarle to osebni rekord 3:02:23, piše v analih, zgodovinskih knjigah, ampak nisem pa šel za nalašč, ne, se rekel, da mi boš ti povedala gledati, pa analizirati polovički in tako naprej. Kaj je bil, si imela takrat v glavi cilj, pač to bo šlo, gremo pod 3 poskusiti, ali kako? Ne, v bistvu ni bil cilj pod 3. Sploh ne, ker to sem vedela, da nisem natrenirana za pod 3. V bistvu je bil cilj izboljšati svoj personal best. Ki je bil pač kar bogatih 3:12, recimo. Ja. Tako da v bistvu vse, kar bi bilo to, bilo v redu. Hkrati pa tako, kot sem rekla, lovila sva normo za Boston, ne jaz, ampak kolega, in temu sva sledila. Tako da zračunala se je, da je rabila, 3:03, 3:02, tako da sva to v bistvu lovila. Je bil pa tako zelo enakomeren tek, no. Ni bilo tako, kot sem rekla prej, da začneš z neko rezervo, pa potem dodajaš. To je bil precej enakomeren tek, no. Se ga je dal držati, ampak se pravi, tako kot sem rekla, vreme je bil pa res idealen in temperatura, tista ta prava, tako kot sem rekla že na začetku, ne. Med 3 in 10, 12. Si imela še kaj rezerve, si razmišljala pol, če bi pa zastavili majčkeno hitreje, bi pa mogoče. Ja, po mojem, zato ker je bila forma, no. Je bila forma, sam je pa tako, če ne zastaviš na začetku, potem pač not ne moreš več prinesti, ne. To je tako. Res. Tudi 2 sekunde na kilometer sta preveč, vem, razumem. Ja, ne, tako da je pa že v samem štartu nismo razmišljali pod 3, no. To je dejstvo, tako da, ker nismo razmišljali, potem tudi nismo postavili tega ritma na začetku in pač ni bilo od tega več kot toliko, ampak glej, iz 3:12 na 3:02, a je to slabo? Mislim, to je to nekateri bi ubijali za take čase, poznam jih kar nekaj, ampak na cilju si pa začela razmišljati potem, no, ali pa ti je Roman rekel, Petra, zdaj boš pa počasi zrela, da pač ni razmišljati za pod 3, ker pač to pa ni, da pa ne boš se več mogla šlepati, a ne pa govoriti, da nisi za pod 3 ali kako. Ja, veš, pa kaj enkrat 3:02, pa si rečeš, mater, se to pa ni več toliko veliko, čeprav, to je velika, ne, tako da pa začneš se malo spogledovati s tem, a bi šlo mogoče pod 3, tako da v bistvu, jaz sem pa imela itak vmes še te velike, 4 v enem letu, počasi je v bistvu forma dejansko nalagala, bom rekla, tako da sem v bistvu tudi ta zadnjega, ki je bil v Londonu, potem tudi zelo dobro tekla, kljub temu, da sem en mesec pa pol prej Tokio tekla, jaz sem imela v bistvu tako zelo enega za drugim, pa je kar letela, tako da, ne vem, je mogoče tudi zato, ker je bil zadnji, jaz si predstavljam, da tudi zato, ker si rečeš, to je pa zadnji, uživaj, idealne temperature so bile, v Evropi je bil, kar pomeni, da ni časovne razlike, nisi utrujen, vse to šteje, tako da smo pa v bistvu po londonskem maratonu pa začeli razmišljati, da bi bila pa naslednja epizoda lahko pod 3, in to je bil pol cilj po londonskem maratonu. Napad pod 3. Tako, to ni bilo več nekaj skrivnostno šušljanje po kotih, ampak to je bilo že kar javna tajna, vsi so vedeli, da Kejžar pripravlja ekipo SAP 3 maratoncev, od tega mislim, da 3 dekleta, enega fanta in tako naprej, da je lansko leto, skoraj da točno leto dni nazaj so govorila s Katjo Juhart, ki je bila v tej ekipi, takrat, ki mi je razlagala, kako se trenira, mislim, da je prišla ravno z treninga, ali odhala na njega, ali pa oboje, ker vmes sem imela pač takle pogovor, pa je rekla, se vam lahko malo pauze, pa spet trenirati, sem rekel, Bog pomagi, ampak preden greva na ta dogodek, daj mi še povej, Boston 3:10, Chicago 3:8, pol Tokio lani 3:4, pa London še minuto hitreje, mislim, to šlo vse na nož, kaj se spomniš, bom rekel, iz teh maratonov, kaj se spomniš iz teh maratonov, ker si predstavljam, da pri tempu, 15-24 na kilometer nimaš veliko časa za gledati okrog sebe,
za razliko od kakšnega, ki je 2 ure pod za tabo, pa imamo še drugačne izkušnje. Pa v bistvu spomnim se teh ta večjih znamenitosti, se spomnim, to jih tako vidiš, ki jih ne moreš zgrešiti, to se spomnim. Drugače pa prav dost pa res ne, med samim tekom si bolj fokusiran na to, da se držiš unga tempa, da, ne vem, pravočasno vzameš gel, da piješ na postajah in tako naprej. Pa z londonskega maratona se spomnim, da je pršil. Že na samem štartu nas je v bistvu malo zmočil. zmočil. Je šel kot pri norcih. Ja, Če sem stal v progi, vem, Bog pomagi. Tebi je pršil, mene pa zalival. No, ampak moram reči, da mi je pasal, zato ker ni bilo mraz. In je v bistvu ta dodatna svežina pol še lažje je bilo odtečno, tako bom rekla. In London mi je bil fajn, predvsem zato, ker je bil zadnji. Pa zdaj, bolj kot ne, v Londonu se spomnim, se prideš v cilj, pa dobiš čisto ta veliko, kot veliko medaljo, kot nagrado za vseh 600 tečenih, pa tako naprej. Ampak bolj se spomnim, zdaj jo pa imaš, kaj pa zdaj? Zdaj si to dosegla, zdaj pa kar naenkrat je pa zdaj kar praznina. In prav zato, zaradi te praznine sem se pa še toliko bolj začela spogledovati z nekim ciljem, in to je bil ta pod 3. Kaj mi pa najbolj od Londona ostalo v spominu, mi je pa to, ker v bistvu sem bila v Londonu s tvojo ekipo, in z drugimi tekači, kako so z občudovanjem gledali to medaljo, ne mene, medaljo. In ko jim daš to medaljo v roke, ko vidiš, kaj si naredil s tem, da si jih v bistvu motiviral, da si jih spodbudil, in v bistvu hkrati še vzbudil neko željo, pri njih, da tudi oni bojo enkrat to medaljo osvojili, da se bojo potrudili vseh 600 teči. In to mi je bilo tako res pika na i, in bom rekla, tega sem bila najbolj vesela. Da sem v bistvu s tem, ko sem to dosegla, ne da sem imela sama okrog vratu, seveda si vesel, ampak da sem s tem v bistvu še dodatno nekaj ljudi spodbudila in jih naredila tisto željne, po nekem dosežku. To mi več pomenilo, kot vse ostalo. Lahko potrdim, da je to res, spoštovane, zaradi tega, ker je Petra paradirala okrog z medaljo 6 krogci, pa mi je zdaj cel kup enega dela, pa problemov, ker toliko ljudi zdaj hoče iti, pa v Boston, pa v Tokio, pa to ne bom govoril, ja. Saj veste sami tisti, ki tole poslušate, res tista odprava je bila kar številna, ne vem, če bomo kdaj v London še peljali, bom rekel, tam je bilo skoraj 50 ljudi, od tega je večina tekla, mislim, da ste bili 3 ali 4 s temi 6 krogci okrog vratu. Vinko, naš Dolenjec, je privlekel s sabo še 40 navijačev, to je tudi posebna zgodba, ja, ki mi jo bo on enkrat sam tlele povedal, res tisto norišenca. In ja, pa si samo kos pleha, bi človek rekel. Pa res dejansko ni neka, bom rekel, tako draga medalja, ampak je pa simbol, bom rekel, dolgoletnega truda, znoja, želja, bolečin in vsega. Res veliko pomeni. Verjamem, da jo nobeden ne bi dal od sebe. Ti pomeni, ne vem, če bi rekel, pri dosežkih v tvojem življenju, kam bi uvrstila, recimo, to je malo tako, rekel, nehvaležno vprašanje, pa vseeno, si pač maratonka zagrizena, šlo si ti je za to medaljo, dobila si jo, če bi, kako pomembna v tvojem življenju je, recimo, tako bom rekel. Zato bom pa presenetila, kam rekla, da mi sploh ni pomembno. Razdelaj to, prosim. Pa v bistvu so mi bolj pomembni te občutki, ki sem jih doživela, ko sem tekla. Sam ta pleh, moram priznati, da jih sploh nisem niti nikamor obesila, imam jih pospravljene v neki škatli, pa se to ne bo slišati kot nek tak zdrav odnos do tega, mogoče ni glih ta prav odnos. Saj si bom najdla čas, pa bom tudi to naredila enkrat. Ampak ja, bolj mi to pomeni to doživetje, vse te vtise, vsa ta potovanja, vsak maraton je bila svoja izkušnja zase, že to, najbolj ponosna sem, da sem vseh tistih 15, ki sem jih odtekla, da sem jih dejansko odtekla, da nisem imela nikoli vseh teh 15 težave z ničemer, s tem, ali bom jaz to pretekla, ali da bi začela hoditi, ali da bi se
Skratka, da bi odstopila. To se mi zdi, na to sem najbolj ponosna. No? Da sem v bistvu zdržala, da sem se od teh maratonov, teh tekov naučila, sem jih dal ogromen. Tudi ne vem, to, kar sem bila v bistvu včasih mogoče precej neučakan človek, pa vse je mogel biti hiter, pa tako naprej. Zdaj sem se naučila, da je treba biti potrpežljiv, vzdržljiv, in to so mi dali maratoni, nič drugega. Potrpežljivost je božja mast. Ja. Ja. To večkrat rečem tudi jaz. Pa zdaj že nekaj časa nisem tekel maratona, že skoraj leto, malo manj kot leto, ampak vseeno, ja, maratoni ti dajo malo ponižnosti, pa mačkam to, kar rečeš, potrpežljivost, malo se moraš ugrizniti v jezik, ni vse takoj. Ja, zaradi tega moramo mi, ki smo malo nestrpni, pa furjasti, pač to počenjati, zato da nam življenje pač se ne podre na glavo. Ja, lepo si to povedala, no, tek pa maraton, da sta to. Všeč mi je tudi, da pač si zmer najdeš neke nove cilje, marsikdo, kot si rekla, najde ta cilj, pa je pol prazen in potem v depri pač išče neke nove izzive. Zdaj imaš narediti Pariz, za naprej si rekla Valencija sigurno še, enkrat, ja. Pa glede na to, kako se zdaj le nasmihaš, bi rekel, da imaš še cel kup enih ciljev, ja, mogoče za naslednje leto, ki je tako lepo leto in tako naprej. Ja, imaš najbrž zadeve, če bi te vprašal, ok, pa najbrž imaš kakšne še zase zadržane, bi rekla, ciljev še dovolj. Ja, po mojem bo pa kratko življenje za vse. To hoče slišati, ja. Nikoli ni vse narejeno, pa čeprav bi zdaj rekla, moram nehati. Kaj bi, če bi ti zdaj nekdo rekel, ali pa če bi se kaj takega zgodilo, da bi mogla nehati teči, kaj bi pol počela? Bi se vozila s kolesom, če bi se lahko bi plavala, bi veslala, bi dvigala uteži, bi igrala šah, biljard, ne vem. Mislim, da bi kolesarila. Sicer zelo rada hodim tudi v hribe, tako da kolo, hribi, plavanje, polet, da bi pa to plavala dnevno ali pa večkrat na teden, toliko nisem ljubitelj plavanja, bi me prej na veslanje dobil. Tako da, če bi bila blizu kakšnega jezera, bi rajš veslala. Ja. Imaš bled pa boh, ni problema. Zdaj, ko lafaš okrog, pa pa lahko. Tako. Mislim, boh ne dej, to sem tako rekel, hipotetično. Ja. Mislim, bom prej jaz veslal, če bom, ja, pa bom ti mahal, tam boš ti laufala 6 krogov okrog Bohinja ali pa je bleda. No, zdaj pa še tale projekt razdelati, se pravi projekt SAP3. SAP3, ki ste se ga lotili, zagrizeni 4, 2023. Na koncu je uspeh polovičen, kaj že je tako napisal, tako pač priobčil neko poročilo, ampak to je bilo resna stvar, tle pa ni bilo več zajebance. To so bili 100+ kilometrov na teden, to so bili intervali, vse najhujši treningi možni. Kakšna testna tekma, ne vem? Testne tekme se mi zdi, da nismo imeli. Ne, testne tekme ni bilo, so bili pa vmes kontrolni teki. Tako da to šteješ kot neko tekmo, sicer ne pač v organiziranem, nekem okviru organiziranega dogodka, ampak ja, smo imeli pa kontrolne teke. Tako da trenirali smo nekaj tednov tudi 2-krat na dan, če si hotel to kilometrino noter dobiti, smo tudi 2-krat dnevno trenirali. Tako da ja, tako kot se rekel, ni bilo heca, tam smo pa res v bistvu pa sej tako je, sej tudi vse ostale maratone se kar striktno držiš vsega tistega, kar je napisanega, je pa tako, da v bistvu z leti pa prideš do tega, da pač si rečeš, če ugotoviš, da se malo poslušaš, in če ugotoviš, da si pač utrujen, da pač ti dan narediš pauzo, ne greš z glavo skozi zid, to sem se jaz naučila in to se poslušam. Tako da, če sem kakšen dan utrujena, da ne morem ali karkoli, nimam pa niti slabe vesti. Si rečem, v redu, ta trening sem spustila, jutri je nov dan, nadaljujemo. Tako da včasih je bilo pa tako, slaba vest, kaj nisi šel, kdaj boš to nadoknadil, a boš to zdaj zvečer, a boš to zjutraj, a boš 2-krat na dan tekel, da boš noter prinesel. Tako da malo tudi pol z leti dozoriš, pa gotoviš, da z glavo skozi ne gre, da je zelo pomemben pa počitek. In če se preforsiraš s treningi, potem pač na dan tekme odpoveš. In to je pač ključno, da se zavedaš tega in da pravi čas prej ustaviš, preden pride do tega. Tako da
Ja, so bili resno zastavljeni treningi in temu smo sledili, ne, tako da In pa s tem cilj je bil jasen. pretreniranosti ste se uspeli izogniti. Zdaj, rekel, testni preizkusi so kazali, da ste pač vsi, kako, sub 3 ready. Ja? Ja, so kazali, eni seveda pač bolj sap kot drugi, a ne, tako bom rekla. Tako da tista polovička, ki je potem tudi uspela, a ne, odteči pod 3, je bila bolj na varni strani, no, tako bom rekla, a ne. Midvi s Katjo, a ne, sva pač vedeli, da če bo šlo pač tik pod 3, a ne. Na Tako da nož, tega, okej. ja, tako da tega sva se zavedali, a ne. Tako da sva tudi v bistvu, bom rekla, tudi neki se leta poznajo, kakorkoli vzameš, regeneracija je daljša, vse te stvari vplivajo na to. Tako da ja, naredili smo maksimalno vse, da bi to pač uspeli. Jaz sem imela edino smolo potem še to, da naj to ne bo neki izgovor za neuspeh, a ne, če temu tako rečemo, ker pač ni šlo pod 3, ampak jaz sem obležala z migreno, tako da sem v bistvu še en dan pred maratonom ležala, bruhala, tako da meni je bil že to pa uspeh sploh spraviti ga skupaj, a ne, ker tako je, polovička je kar šla, a ne, pol se je pa začel poznati, a ne, ta manko, ni bilo vnosa ogljikovih hidratov ta pravih, ni bilo hidracije pred maratonom, telo je bilo pač utrujeno, a ne, in to je bil sigurno tisti razlog tudi, zakaj ni bilo mogoče več iztisniti si sebe, no. Če ste po planu, Roman vas je spremljal, je tako tempo ste nastavili na koliko na kilometer? 4:15 se mi zdi, 4:15 se mi zdi, da smo štartali, ja. In to, Tako da v bistvu ja, smo nastavili, potem so pa na eni točki videli, da se ne bomo mogli več skupaj držati, tako da smo se počasi eni naprej, drugi, jaz sem ostala z Romanom, no, tako da Romanu sem neizmerno hvaležna, da je vztrajal, hitrejša dva sta sicer šla naprej, a ne, jih nismo zadrževali, tako da z Romana so pa praktično potem odtekla, ja, celo traso do konca, a ne, pač z vsemi mukami, z vsemi krči, ki sem jih pač doživela, so pač nekako sestavila, no, tako. no, ampak pa na koncu si pritekla še medaljo državnega prvenstva, je tako? Mislim, Ja, okej. ja. Mislim, obliž na rano, kljub temu, da nekaj malega pa je, no. Ja, no, je neka tolažba, a ne, tako, ja. Ne, saj tudi na koncu koncev ni bil slab rezultat, a ne, saj to še vedno ni čas, ki bi rekel, zdaj pa to bilo čisto za nič, a ne, tako da ključno je, jaz pravim pri takih stvareh, da veš, da si dal maksimalno vse od sebe, je pa tako, a ne, za personal best, saj vemo, mora biti vse, se mora poklopiti tisti dan, od vremena do tvojega počutja, prej mora vse funkcionirati, in če to pač ne, a ne, saj vedno pač ne gre, tako da. No. Ja, mora biti vse. Vreme, zračna vlaga, jutranji pritisk, ne preveč uslajena kava, ne vem, šiv na gatah, mislim, vse lahko naredi iz nečesa uspeha ali pa katastrofo. Zdaj, ja, jaz vem, glede na to, nič ne bom govoril, rekla si, da imaš plano še cel kup leto, 2025 je lepo leto za kakšno Valencijo, pa za kakšen lep rezultat, ampak pustimo stati, sicer vem, da si navajena pritiskov, že tudi bom rekel službe in tako naprej, če se ostava malo pri tvoji službi, pa vodja sektorja si, ki se ukvarja kar, bom rekel, in s finančnimi in vsebinskimi zadevami, kar se tiče slovenskega športa, je tako, ne, vi diktirate marsikaj, recimo, pišete tudi zakonodajo, je tako. Ja, vse te stvari počnemo, trenutno pripravljamo nov nacionalni program športa za naslednjih 10 let, tako da to je en tak strateški dokument, ki bo osnova za razvoj športa v naslednjih 10 letih. Sicer pa ja, od financiranja do drugih stvari, od vpisov do razvid in vseh mogočih stvari se dogaja znotraj direktorata za šport, tako da področja so kar široka, a ne. Trenutno se tudi v bistvu borimo s kadrovskim primanjkljajem, tako da je še dodatna presija, a ne, ker prioritet in stvari je ogromno, ljudi premalo, tako da je še en dodaten izziv, kako motivirati ljudi, da ne obupajo, a ne, ker delamo pa tudi hkrati na tem, da enkrat bo boljše, da se bomo okrepili kadrovsko in da bojo pogoji boljši, no, tako da
je tudi en ta še dodaten segment, ko pač moraš ljudi nekako motivirati, da zdržijo, no, a ne, da so vzdržljivi. Evo. Se pravi, ne, glede na to, da je šefica taka maratonka, kaj to pomeni, da na team buildinge hodite na dolge teke, ali kako, mislim, ne predstavljam. Da predstavljam si, ja, da pečete žar, pa mečete pikado, ampak najprej morate odlaufati 35 km, da se sploh lahko dol usedete, ali kako. Ne, ni tako grozen, ni tako grozen. Na kakšnih razgovorih, ki jih imamo na razpisih, ne, za delovna mesta, pa vedno se pohecamo, pa rečemo, lej, če se ukvarjaš s športom, pol boš del direktorata za šport, če ne, pa ne boš, a ne, tako da, ampak ne. Je kriterij to, na način je, ne, ni kriterij, je pa ne, fajn, ne, najbrž. ne. Prvo so ljudje taki, ki imajo, so bivši športniki, a ne, potem so taki, ki so študirali, bom rekla, DIF, so študirali na DIF-u, pol so taki z vseh drugih možnih izobrazb, ki imajo radi šport, se ukvarjajo, in tudi taki, ki se ne. Ali pa so se, pa so zdaj ne več, tako da smo zelo različni. In ta različnost nas bogati, bom jaz rekla. Kaj bi pa bilo, če bi bili vsi maratonci? Ne bi šlo to tako. Ne, pa skozi, mislim, da... ja, pa da bi se vsi ure vsi športniki. primerjali, ja, pa kako pa to izgleda. Zjutraj na šihtu najprej 1 uro sam za to porabili, da bi Točno to, pogovarjali točno o to. treningih. Ja, Ja. Bog pomagi. No, ampak, ja, koliko vas pa je na direktoratu za šport? V bistvu 13 skupaj z pač tajnico in direktorjem, tako da nas je malo, a ne. Ampak ja, smo skoraj taka pomlajena ekipa. Sistem open space imamo, tako da nas je ta bom rekla, to še dodatno povezalo, pretok informacije je boljši. Tako da veliko stvari počnemo timsko, a ne, tako da nihče ni sam se prepuščen, a ne, tako da si nekako bdimo na tem, da drug drugemu pomagamo, da se spoštujemo, a ne. Ker se mi zdi, da je to osnova za dobre odnose, a ne. Tako da se mi zdi, da v bistvu zelo dobro funkcioniramo, no, kot skupina. In v službenem času in tudi pol, saj privat se prav dosti ne družimo, a ne, ampak ključno je, da prideš, jaz pravim, trudim se, da bi v bistvu vsak izmed nas, a ne, prišel zjutraj z veseljem v službo. Ne, da prideš s cmokom že na vrata, pa rečeš, spet ta služba, spet bom mogel 8 ur tam trpeti, pa čakati, da bo minila, ne. Tako da se mi zdi, da ljudje radi pridejo, no. Že z tega stališča, ker imamo do 2-krat na teden možnost dela na domu, pa tega koristijo zelo malo, no. Tako da tudi to je pokazatelj. Ja, prav gotovo. Zdaj, kakšen poseben poudarek v novem nacionalnem 10-letnem programu ste se osredotočili, izboljšali kakšno stvar, ne vem, mogoče šport mladih, kaj drugega, kar zdaj ni bilo mogoče v stari strategiji zajeto, pa ste se zdaj zgledovali oziroma ste šli s trendom naprej? Ključna stvar je, da bi v bistvu približali šport vsem, a ne, na način, da je v bistvu šport kot en filter ali pa bom rekla en kanal, a ne, orodje, a ne, za zdrav način življenja, a ne, da bi v bistvu vsak, predvsem tisti, ki, bom rekla, so trenutno na kavču, a ne, te so najbolj problematični, kako te spodbuditi, da bi se v bistvu našli nek šport ali pa neko telesno dejavnost, bom rekla, a ne, da migajo, a ne, ker nenazadnje je to pač zdravega načina življenja in preprečevanja marsikatere bolezni, a ne, tako da to. Potem zdaj, kaj sledimo? Sledimo, da bi v bistvu šport na nek način dostopen vsem, ne glede na socialni status, a ne, vemo, da imamo različne prihodke in prav je, da je v bistvu vsem otrokom enako omogočen dostop do tega, a ne. Pa seveda vlaganje v infrastrukturo, a ne, infrastruktura je pač osnovni, bom rekla, pogoj, a ne, da se določene športne panoge razvijajo, a ne, da v bistvu so omogočeni dobri pogoji za treninge, a ne, in potem posledično pač tudi uspehe, tako vrhunskih kot pa, bom rekla, tudi rekreativcev v končni fazi, a ne. Je denarja v slovenskem športu dovolj? Še več smo ga v bistvu, bom rekla, pridobili, no, bom rekla, naše vodstvo, tako da ja, v zadnjih 2 letih smo kar precej dvignili sredstva. Se pravi, športni deležniki, akterji tam zunaj, lahko nimajo več izgovorov, da ne bi delali, pa zdaj postavljali, bom rekel, in programov in infrastrukture za to, da bi se lahko praktično slehernik ukvarjal športom. Kaj pa, dostopno športa si rekla za vse? Zdaj pa še ena tema mogoče, ki se na to navezuje.
po spolih, kaj pa ti si že desetletje pa pol nazaj obravnavala v svojem specialističnem delu. Zelo zanimivo temo. Sem šel prav prebrati na hitrico sklep, no, ampak naslov mi je bil všeč: ženska med družino in kariero v tržnem gospodarstvu. Ne, to mi je bilo zanimiv koncept. Ne, se rekel, okay, če Petra to obravnavala, pa gotovo si zajemala že iz lastne izkušnje, pa iz pač seveda študij tam zunaj. No, zdaj, kaj lahko v tem poveš? Se je, takrat si pisala, da pač zadeve še zmeraj pač niso optimalne, ne? Da bi dragi moški lahko več pripomogli, da bi tudi bile ženske razveljavljene, se ukvarjale športom in tako naprej, da je na njih še preveč družinskega bremena, pa vendarle, da je rodnost premajhna, ampak ne pričakovati zdaj, da bodo ženske samo doma za šporgetom. Všeč mi je bilo, no? Všeč so bile premise pač tega tvojega dela. Povej mi, sam to, pa bom dal link spodaj, si lahko kdo še prebere. No? Se mislim, da čisto lepo stara za enkrat pač to tvoje delo, ampak kaj ti zapažaš? No? Zdaj zadnjih 16 let je kakšen napredek na tem področju, smo še kar tam. Jaz mislim, da se premikajo stvari v pravo smer. Predvsem je zdaj tako, vzgoja je malo drugačna, kot je bila včasih. Ker tako je, pač ne vem, vzgoja toliko in toliko let nazaj je bila, ne vem, ženska je tista, ki mora skrbeti za gospodinjstvo, za otroke, za to, da je nekaj na mizi, da je skuhano in tako naprej. Te vloge so se začele mečkano, bom rekla, mešati, pa se zdaj bo kakšen moški rekel, ja prav, pa peče ti ne vem, kaj delati. Ženske pač je dejstvo, da ne moramo delati vsega, kar lahko moški. Ampak ja, ta porazdelitev nekih družinskih obveznosti pa vsekakor zelo potrebna v smislu, da ima potem lahko tudi ženska čas zase, da se odklopi v tistih vsakodnevnih rutin, da ima ne samo to, da se odklopi, da ima mogoče tudi možnost razvoja svojega lastnega potenciala, tudi na poslovnem področju. Ker jaz vidim pri sebi, počasi v bistvu skozi življenje, pač kariero tudi svojo gradiš, in pač prideš z nekim delom, z nekimi izkušnjami do neke pozicije, ampak ne nazadnje za vse to pač potrebuješ neke vrste podporo. Zdaj eni jo rabimo več, eni jo rabimo manj, smo si različni, in tisti, ki jo rabijo več, ali pa bom rekla tiste ženske, ki jo rabijo več, je vsekakor dobrodošlo, da imajo, ne vem, sopotnika, ki te stvari čuti. Tako da včasih rabiš, saj ne rabiš dosti. Včasih rabiš samo eno besedo, saj ne rabiš, da ti namesto tebe nekaj naredi nekdo, pa ne vem kaj, ampak da je tista beseda ali pa tista spodbuda potem res iz srca. Ne da rečeš, ja, te podpiram, hkrati pa sam rečeš, dejanja pa kažejo vse prej kot to. Tako da to v tem kontekstu, drugače pa velike vzgoja. In jaz mislim, da so punce, kar rastejo danes, tudi jaz vidim pri svojih hčeri, ona gleda precej drugačen na svet, kot sem gledala jaz, ko sem ga rasla. Jaz sem bila pač, mene so starši vzgojili v smislu, bodi pridna, delovna, poštena, saj ne, da jaz ne bi tako vzgajala otroka. Pa včasih je bilo tudi tako, pa bod tih, saj ne rabiš vsega povedati, pa malo potrp, v tem kontekstu. Naprimer, jaz pa svojo hči, ona vidi drugače, ona tudi vidi v bistvu, kako sem jaz v bistvu vlagam v nek svoj razvoj ali pa v svoj razvoj potenciala, tako, ne vem, na področju športa, v službi, da drugače gleda na te stvari, tako da vidim, da je drugače, vsekakor pa je še veliko stvari za urediti na tem področju. Nikakor pa ne bomo nikoli enaki, to pa jaz nikoli nisem v tej... ne pričakujem, da bomo enaki, ker si nismo enaki. No, pa se to niti ne bi smel biti cilj, da smo enaki tako. Tudi med spoloma, ker potem porušimo vse ostale stvari, morda. No, ampak ja, da te potolažim, lansko leto je tista študija išla, ker so v Evropi ugotavljali, da slovenski moški v Evropi daleč največ gospodinjskih opravil opravijo glede na moške drugje po Evropi. Pa sem šel prav pogledati, če je tu kakšna slovenska firma financirala, kakšen mesar ali pa kakšen gradbenik, sem se seveda. Ampak pa je res tako, kot jaz poznam, bom rekel, pa sem mi, da tiste generacije, pa že moja generacija moških bistveno več participiramo
o družinskem življenju, o vzgoju otrok in tako naprej, kot je generacija predtem. Zdaj pa gledam tele milenice, pa še mlajše, ko dobijo otroke. Počasi včasih mislim, ja, da že skoraj preveč niso se tudi heca, ampak vidim jih, no, da so zelo angažirani, vidim moške, ki ostajajo doma, pa ženske delajo in tako naprej. Nič narobe s tem, odlično, da smo šli v tej smeri. Važno je, mislim, da je zadeva zbalansirana. Ti mi samo že povej kot šport, kdo bi rekel, pa danes ni več temu tako, ne, moški, ženska, karkoli, moškega ne bodo gledali po strani, če bo sredi dneva tekal, pa delal 20-kilometrske treninge, žensko prej, posebej, če ima otroke, službo, moža in še kakšne druge obveznosti, pa ne bo se več spuščala v to, samo tvoje mnenje me zanima. Pa tvoji otroci so spremljali tebe, pa te še spremljajo kot neko športnico, ne? Pa so se najbrž tudi kakšno vrednoto na ta način navlekali od tebe. A so bili to bi rekel, so bili prikrajšani za čas, ko te ni bilo zraven, po drugi strani si jim pa dala, bom rekel, moče kakšen zgled, kaj v življenju lahko narediš, ne da samo, bom rekel, gledaš v luft, pa recimo brak brišeš gor po omarah. Ne, jaz mislim, da niso bili čisto nič prikrajšani, ker v bistvu sem vse te treninge več ali manj, če sem jih lahko prilagajala na način, da nisem zažirala časa družinskega, bom rekla, takrat, ko smo se pač družinsko udejstvovali nekih dogodkov ali pa, ne vem, pač počeli neke stvari. Ja, sta pa v bistvu lahko marsikaj potegnila iz tega, ne? In jaz mislim, da sem jim dala v bistvu nekaj izhodišča ali pa en tak zdrav pogled na življenje, a ne? Predvsem pa, da v bistvu nobene stvari ne dosežeš brez nekega dela, nekega vloženega truda, a ne? In neke vztrajnosti, no, to, a ne, ključno, da nič ne pride samo po sebi, no. To sem jim tudi v bistvu hotela privzgojiti in mislim, da mi je ratalo, no, tako da brez, kako pravijo že, brez muje se še čevelj ne obuje. Ja, jaz tvojih hčeri razlagam večkrat, da tudi če hoče biti influencerka na TikToku, če bi videla, koliko dela je vloženega v rečemo uspešne, pa tudi butaste videe na TikToku, bi videla, da je to eno tudi garanje, pa bog ne daj, da to primerjam s kakšnim resnim delom, čeprav je tudi lahko, no, vse to je vendarle kreativno, intelektualno delo in da tudi tam ni nič samo po sebi umevno. Maraton mogoče se pa kaže, zdaj, ko nam mogoče ni treba vsak dan cepiti drva, da bi se naše dele videlo fizično, ne? Pa če odlaufaš maraton, že pomeni, da imaš neke osebnostne lastnosti, ki so koristne tudi kje drugje, pa da si tam mogoče tudi učinkovit, da, ne, čeprav mi kdo reče, če si pa intenzivno treniral, si pa ves ostali čas preležal na kavču, ker ostalega nisi bil sposoben, da se je rekel, ja, zdaj počnem, ampak zdaj sam to počnem. Ne, to ni čisto res, ampak ko sem hočem reči, ko sem bil bolj aktiven, sem bil v teku, bolj, bom rekel, spodbujen sem bil tudi v ostalih dejavnostih življenja in to mislim, da lahko vsak tekač pa tekačica potrdi, no, da, ne vem, tebi tudi tek, najbrž, zjutraj tečeš, bi kdo rekel, pa si utrujen, ma ne, mislim, to je boljš, kot 2 kofeta v žilo. Točno to, nasprotno. Meni moji tleka v bistvu pridem v službo, že točno po mojih gestah, pa načinu komuniciranja rečejo, ti si pa danes že tekla. Ker pravijo, da sem pol čist naspidirana, ne, se pravi, v bistvu polna energije, a ne. Če čist drugače, kot tisti dan, ko rečemo, zjutraj malo dlje poležim, pa pridem v službo, pa lepo počasi, a ne, je ta v bistvu počasen začetek, a ne. Tako da, ne, nasprotno, a ne, pač tek ti da, pa šport, bom rekla, ti da neko energijo, a ne, in te driva naprej skozi cel dan, a ne, sploh če je to zjutraj, ko veš, da si opravil tisto stvar, da si prej, in da te dejansko ne preganja popoldne, joj, kaj moram še narediti. Zato tudi v bistvu te stvari rada zjutraj naredim, zato da potem glavo sčistim in se s tem ne obremenjujem več. Kakšna lepa misel za konec, Petra, da bi še lahko govorila, toliko stvari bi te še vprašal, ampak te bom naslednji, zdajle bom samo še eno stvar priobčil, ker sem letos opazil, da si pač, tam sem pa zares videl, se rekel, zdaj te pa moram to vprašati, pa sem za na konec prehranil, da si zraven, namreč podeljujete tudi Bloodco nagrado, a ne, jaz vidim, da je maraton 3 src v Radencih dobil Bloodco nagrado, pa povedam, da je zraven Petra Tramte, se je rekel, to je bila pa kuhna, sigurno. Petra je toliko navdušena nad Radenci, da je rekla, dajmo jih letos porint, malo naprej fantje se res trudijo, ne hecam se, ampak so bili ponosni, no, Marko Pintarič mi je dejal, da je bil to nek, bom rekel, dosežek oziroma priznanje za njihovo
bom rekel, 42-letno delo. No, tako. Ja. Ja, zagotovo. Bloudkova pač nagrada je najvišja na državnem nivoju. A ne? Že sam tisti, ki jo dobi, pač ve, zakaj jo dobi, da je pač najboljši na tem področju. In Maraton Radenci in organizacijski odbor je definitivno eden izmed tistih, ki se te zadeve zasluži. A ne? Tako da je pa tako znotraj odbora, a ne, vse vloge, ki pridejo, se to skrbno pretehta, se to skrbno pregleda, tako da ni nobene kuhne, ne bi jo smel biti. A ne? Tako da to ne bi bili v bistvu, bom rekla, ljudje z integriteto. Tako da v bistvu načeloma sledimo tudi te, da so člani odbora takšni, ki že Bloudkovo nagrado imajo. Tudi to je zelo pomemben, ker če jo nimajo, potem so apetiti ali pa hitro potem lahko pride do kakšnih napačnih zaključkov. Če bi se takemu podelilo Bloudkovo nagrado, ki je še hkrati član odbora. Tako da ja, se mi zdi, da bom rekla, so to ljudje, ki imajo integriteto in so pošteni in skrbno pretehtajo, no, komu pač podelijo priznanje, ker govorimo pač v sklopu priznanja, gre za nagrado in po plaketo se podeljujejo. Tako da, ja, in Maraton Radenci so zagotovo eni izmed tistih, ki so si to zaslužili. Pošteno. Evo, prijavite se na Maraton Radenci, zanimate razloga, da se ne bi. Petra, kdaj potuješ v Pariz? 8. avgusta. Res to bomo spremljali, bom spremljal to stvar, F5 bom pritiskal, zgledal bom footage, to bo res noro. Želim ti, Petra, vrhunsko doživetje, bom rekel, v Parizu, olimpijsko vzdušje, vse naj. Hvala lepa. A jaz zdaj sem se spomnil, kamor šiti naslednje leto. Na 7. Majors v Sydney. Septembra, ja mislim, da je planov še dost. Ja, če už prva Slovenka 7. Majors se spet slišva, ali pa drugače upam, da vidva tam zunaj. Hvala ti za tvoj čas, za super, bom rekel, sproščen, zabaven, pa pogovor, ki mi je spet dal misliti na več področjih. Tako da, Petra Tramte, hvala, ker si bila moja gostja. Hvala tudi tebi. Srečno v Parizu. Hvala. Čau. Čau.